Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Life Stories. Danes je z mano Tjaša Kranjc. Tjaša je dejansko moja prva učiteljica plesa, ko sem uradno začela plesati. Tako da trenutno pa uči bachato, sensual, reggaeton, kubansko salso in tudi za punce ima posebej lady styling. Tjaša, z veseljem bi slišali tvojo zgodbo. Kdaj si pričela s plesom, kako se je razvijala tvoja plesna pot? Torej, v bistvu sem že kot zelo mlada, rečimo tam, 14-15 let stara punca, z starši obiskovala te latinske dežele, kot so Kuba, na primer, Dominikana, Mehika. Tam sem se dejansko na Kubi tudi prvič srečala z salsom, pa takrat se meni sanjalo, ni pač kaj to je in kakšna zvrst in v glavnem nič kaj, to so pač bile tiste klasične animacije, osnove salse, malo merenge vmes itd. Ampak to meni takrat seveda ni pomenilo še nič. Dejansko, da sem se tako malo bolj konkretno srečala z plesom, je bilo potem par let kasneje. Mislim, da je to moralo biti tam okrog 2004-2005. Kako je to izgledalo, da smo v bistvu v Mariboru imeli en party v enem kafiču, Trust. Mi smo prišli tja, malo na pijačo z kolegi in tam je bil en fant, ki sicer zdaj ne vem, če še vedno pleše v Ljubljani, en Marko. In on meni reče, ajde pridi ti zdaj na plesišče, daj mi da malo zaplesati. Mi dva tam plešema in smo dejansko plesala salso. Jaz njemu, super, kako ti to fajn plešeš, kaj pa to je, kaj so to neki latino ritmi. On meni, ja, to pa je bila salsa. In to je nekako bil, kako naj rečem, takrat sem se malo bolj konkretno srečala za salso, da sem tudi vedela, da je to salsa. Teda dejansko, Marko, hvala danes tebi, da pač plešem, da toliko plešem, da je to moja nova ljubezen. Takrat se je nekako začelo. Potem pa sem jaz začela hoditi v Ljubljano, ker dejansko v Mariboru teh nekih partijev ni bilo. Tudi plesna scena je bila zelo slabo razvita. Takrat je imel Rol, je imel neke tečaje, pa Ping je nekaj imel, ampak to je bilo v bistvu bolj ali manj to. Teda pri nas je bilo to zelo slabo. In sem začela jaz hoditi v Ljubljano plesati. Ampak to je bila takrat linijska salsa dejansko. Tako da moja prva salsa je dejansko bila linijska salsa. No, to je potem trajalo, ne vem, rečemo 2-3 leta. Jaz sem se čisto zagrela za to linijsko salso, seveda, vsaki vikend iz Maribora v Ljubljano, žurke. V glavnem, fajn smo se imeli. Potem pa je prišlo do tega, da smo šli mi spet v Ljubljano na en party, kjer pa je Krista, takrat sem jaz Kristo tudi prvič spoznala, predstavila novo zvrst. To je bil reggaeton. Češ, to je pripeljala Andrea Stewart iz Londona. Ona je takrat rekla, da bomo pa naredili eno animacijo, pokazali to v bistvu novo plesno zvrst. In takrat sem se prvič srečala z reggaetonom in takrat se je vse skupaj spremenilo, seveda, ne. To je postala moja nova in glavna ljubezen. In sem jaz takrat šla na 1-2 klasa, mislim, da k Kristi, da tudi malo vidim, kako to izgleda, seveda druge tega ni bilo. Ona dejansko bila prva, ki je v Sloveniji to začela poučevati. Jaz sem takrat nekako videla, kako to izgleda, seveda nisem se imela kje druge učiti, zato sem pač bila samo začela sem malo te YouTube videe gledati, tako kot pač danes recimo tudi moj partner Marin za bachato sensual se na tak način uči. V glavnem, to so bili nekako moji začetki, torej v bistvu čisti samouk, no. Jaz sem se postavila pred ogledala doma, razkrivala, odkrivala svoje telo, pač telesno izolacijo. In potem sem enostavno, kaj je bilo to, kako leto dni zatem, sem pač rekla, dajmo probati narediti tečaj, pa da vidimo, kaj bo. Interes je bil zelo velik, super odziv. Tako da sem bila v bistvu takrat prva, ki sem začela v Mariboru poučevati reggaeton. Po tistem sem se začela potem tudi udeleževati raznih salsa festivalov. Takrat seveda tega ni bilo toliko, kot je danes. No, in potem sem šla na en festival v Koper, mislim, da je v Kopru bilo Soy Cubano, je organiziral en festival. Sem rekla, ajde gremo, da vidimo to. In tam mi plešemo na delavnici z Lacey Smith, mi plešemo, jaz gledam, to je salsa, ni salsa. Pa kaj je to za neka salsa, to mi tako ne plešemo. No in takrat sem prvič v bistvu odkrila, takrat sem se srečala malo bolj konkretno z kubansko salso. In to je bil nekako moj začetek tega, ne.
seveda potem je moj mainstream dejansko postal kubanska salsa in reggaeton, kar tudi super gre sta z roko v roki. Ja. Linijo sicer sem še pač tu pa tam šla plesati, ampak dejansko mi je nekako primarno bilo, se pravi, reggaeton v prvi vrsti in potem pač kubanska salsa. No. Takrat si tudi odprla studio El Movimiento v Mariboru? Ali V bistvu je bilo tako, začele smo, kako smo se imenovali, Sabor Cubano. Z Aljo in Dašo, pa Donja še bila takrat zraven, Donja, ki se nam je zdaj izgubila, ne vem kam. Donja, kje si? Takrat smo začeli z plesno šolo Sabor Cubano, tako, Sabor Cubano. To je bilo v bistvu na isti lokaciji, ker ima še danes Alja ta svoj jam, plesno-rekreacijski center, tam smo v bistvu mi začele. Takrat je tudi se sodelovalo z Brinovcem še, pa z Zalo, z njegovo bivšo. Jaz sem začela z tečaj reggaetona, kubanske salse seveda še takrat nismo učili, ni bilo še dovolj znanja. Tako da to je bila v bistvu nekako prva plesna šola, kjer se to vse skupaj začelo, torej Sabor Cubano. To je trajalo nekje, kaj pa vem, leto dni, leto pa pol. Pol pa sem jaz šla za sebe, nekako pač naši interesi se niso več skladali. Jaz sem hotela ogromno narediti na tem področju, mene je pač to čisto zasvojilo, ples, koliko je le možno plesati. Ja. In sem šla takrat za sebe in sem odprla plesno društvo El Movimiento. Tam si tudi ti takrat potem bila. Takrat sem se jaz pridružila, ja. Tako. Takrat so tudi, to so bile zelo močne skupine, jaz mislim, da sem takrat imela po, ne vem, 4-5 skupin, po rečimo 20-30 punc. To je bilo noro, to je bilo nekaj novega v Mariboru, to je bilo zelo atraktivno. Čeprav sem se tudi sama, jaz dejansko še takrat učila, ne. Se veš, ti dejansko smo pa veliko nastopali. Res je, takrat smo bile kar pridne. Smo veliko nastopale, ogromno bilo teh raznih lokacij tudi. Ja, fajn je bilo, zanimivo. Fajn se je začelo takrat, ja. Kje se pa potem prekinil ta El Movimiento in nadaljevalo drugam tvoja pot? El Movimiento je trajal, po mojem, tam enih, kaj pa jaz mislim, da sem ga odprla leta 2007. Ja, nekaj tega. Pa to je moralo trajati, kaj pa vem, tam po mojem kar enih 5-6 let recimo. Pol pa enostavno, ker je prišlo vmes do tega, prvo kot prvo, teh tečajev je bilo ogromno. Tako da malo je bilo tudi težko potem časovno. Pol sem sicer vmes tudi sodelovala z nekimi drugimi učitelji, ki so mi pomagali hoditi učiti in iz Ljubljane in tako tudi iz okolice Maribora. Pol pa ne vem, v nekem trenutku je pač prišlo do neke prelomnice, ko sem rekla, dajmo zdaj malo umiriti celotno zadevo. Takrat sem društvo zaprla, tudi je malo bilo takrat na trgu sporno glede teh inšpekcij pa tega. Društva so bila, ne vem, jaz sem takrat imela neprofitno društvo. Potem so malo ta neprofitna društva postala sporna, oziroma je to nekako inšpekcija bilo vse pod drobnogled jemala. Takrat je bil tudi ta čas zumbe, ki je preplavila celi svet. Tako da sem nekako se takrat odločila, dajmo malo narediti pauzo, dajmo malo zreducirati to. Reggaeton sicer je vedno bil del mene, to nisem nikoli pustila. Sem pa takrat res da zaprla društvo. Po vseh teh letih in sem šla za nekaj časa učiti na nekdanji jam. Ne vem sicer, kako se je vmes jam imenoval, v glavnem takrat smo nekako z Aljo sodelovali. Jaz sem tam najela eno dvoranico, sem dejansko imela pač svoje tečaje reggaetona, to sta bili mogoče 2 skupini na teden, nič kaj na veliko. To je pač bilo neko tako vmesno obdobje, tako da pol smo vmes spet nekaj menjavali lokacije. Pol je bil to plesni klub mladih, pol sem odprla plesni klub mladih. To je bilo spet društvo, tako društvo je to bilo spet. To je trajalo tam, rečimo, spet 2-3 leta. Tam smo imeli potem malo probleme z prostori, oziroma tam, kjer smo najemali prostore, smo imeli probleme malo z pač enimi ljudmi nad seboj, ker jih malo motila glasba, itd. Glavnem, to je bilo tako zelo nestabilno v teh par letih. Tako da je bilo vse bolj tako, se pravim, ves čas sem jaz učila, ta reggaeton sem imela ves čas, ampak zelo tako zreducirano vse skupaj bilo. No. Pol pa se je dejansko stvar začela odpirati, kaj je to 2 leti nazaj, recimo, ne? 2 leti ali pa 3 leta nazaj, ko pa smo odprli nove prostore na S-hotelu, kjer pač danes delam. To pa dejansko so naši prostori, torej naša dvorana. Tu smo pa šli potem malo bolj na veliko, malo bolj na široko. Tu sem začela potem nekako tudi za to bačato sensual z mojim sedanjim plesnim partnerjem Marinom.
In smo se tudi zelo začeli širiti z lanskim letom. Potem smo pa dodali vse te druge tečaje, kot so lady styling, pa kubanska salsa, pa itak bachata sensual, pa salsa fusion, pa vmes se nam je pridružila ta moja prijateljica, ki je 4 leta živela v Kaliju v Kolumbiji, pa smo še salso Kali začeli. V glavnem smo kar razširili to, no, in zdaj nekako smo kar ustaljeni, tečaji so kar v redu furani, tako da smo zadovoljni, no. To je nekako zdaj ta pot od rečimo cirka leta 2005 pa do danes, torej skoraj 14 let. Ves ta čas je pač bil glavna moja, res tisto moje glavno vodilo je bil ves čas reggaeton, kubanska salsa pač bolj na teh festivalih, ampak reggaeton pa pač ostaja tisto moje, ne. V srcu. Tako. Si kar nekaj latinskih držav tudi obiskala, ne? Bi lahko naredila kakšno primerjavo med temi državami, kje se je ti zdela tista salsa najbolj pristna ali pa taka, ki najbolj tebi leži? Zdaj tako je, na Kubi sem jaz bila kot zelo mlada, ne. Tam se vem 14-15 let, mislim, da sem bila stara. Tam nekje v teh letih, torej tam rečiva med, ne vem, 13 pa do 16-17, sem pol bila tudi v Dominikanski republiki, pa v Mehiki, pa bila sem tudi vmes z zborom v Venezueli, Čile. V glavnem, videla sem ogromno teh... Skoraj celo Latinsko Ameriko. Tako, praktično skoraj celo Latinsko Ameriko. Je pa res, da je pač nisem doživela na tak način, kot bi jo verjetno danes, če bi obiskala te dežele, ne. Ker vseeno takrat še ples pač ni bil del mojega življenja. In to gledaš skozi neke druge oči, kot recimo danes, zdaj že par let zapored pravim, ja, moram iti spet na Kubo, da vidim, kak pač je to danes, pa da dejansko se grem tja sedaj plesno izobraževati, ker takrat smo bili vseeno turistično, ne, interesi so bili turistični. Danes je ta interes sigurno čisto drugačen, tako da te dežele so se tudi sigurno spremenile, tudi moj vidik bi verjetno bil popolnoma drugačen. Je pa res, da se mi je pa posebej vtisnil v spomin Kali, med drugim verjetno to zato, ker je pač to bilo lani, ne. Zadnje potovanje. To je bilo zadnje tako potovanje, tako, tam sem bila 1 mesec in sem tudi tja šla s tem namenom, da se grem pač plesno izobraževati. Res, da stil salse, ki ga tam plešejo, je Kali, torej salsa Kalenja, je vseeno dokaj drugačen od kubanske salse, je prej v bistvu podoben tej linijski salsi, zelo razigran, zelo ogromno tega footworka. Ja, vedno so seveda sporednice med temi različnimi stili salse, ker pač vsi vemo, da se je vse začelo z isto mamo. Tako da, ampak ta Kali mi je tako zelo ostal v spominu, no, ta mesec. In tudi to je bilo zelo tam fokusirano na ples, to je bilo, jaz sem imela tam dnevno po, ne vem, 6 do 8 ur delavnic, pomagala sem v plesnih šolah, kjer sem se, s tem, ko sem njim pomagala in se asistirala, tudi učila pač to salso Kali. Imela sem privatne ure lady stylinga, imela sem privatne ure reggaetona, oziroma v Kaliju ne pravijo temu reggaeton, ampak je bolj common use izraz urbano. Tam je dejansko, je ta pojem bolj razširjen v smislu, da dosti bolj tudi širši, mislim, dosti bolj širše to, več plesnih zvrsti in oni to dejansko imenujejo urbano in tudi tam sem imela ogromno teh privatnih ur urbana. Ampak to vse na koncu mi je dalo marsikaj pač pri mojem reggaetonu, pri moji kubanski salsi, pri temu, kar pač tu plešem pri nas. Tako da znanja mislim, da sem pobrala ogromno tam. Tudi pač ta nivo teh profesorjev, s katerimi sem imela privatne ure, je zelo visok. Tako da Kali mi je ostal v zelo lepem spominu in tudi sigurno se bom še vračala. No, zdaj ni mi uspelo še isto leto, zdaj bo to letos, bo to drugo leto, bomo videli, no. Kje pa vidiš kakšne izzive za prihodnost zase? Ravno mogoče še naprej v razvoju, da greš v Kali ali še katero drugo državo iz Latinske Amerike? Definitivno moram priti še enkrat na Kubo. To je to definitivno. Če ne druga, da malo vidim zdaj tudi to razliko, pa da se dejansko grem res tam, kjer je, kako naj rečem, srčika te salse, da se grem tja razvijati še bolj in izobraževati, ker ne glede na to, da zdaj to plešem, ne vem, 13-14 let, sem pristaš tega, da se celo življenje v bistvu učimo, ne. Nikoli ne znaš toliko, da se nimaš več kaj naučiti, ne. Isto pri reggaetonu. Reggaeton, mislim, da sem jaz razvila sebe res do nekega nivoja, ko lahko rečem, da lahko brez težav učim in predajam to znanje in razložim tudi ljudem, kak in kako priti do tega, ampak vedno se lahko kaj novega še nauči v življenju, ne. Tako da Kuba je definitivno še v planu.
pa sigurno Kali še, ne? Ampak se pravim, zdaj Kali mogoče bolj iz stališča reggaetona oziroma urbana, Kuba pa bolj salsa. tudi salsa, pa seveda afro, ne? Tu se še moram jaz delati na tem. To je še v bistvu tudi moj plan za prihodnost, da se ne da se nadgradim, ampak da dejansko se naučim afra, ker tu sem zelo šibka še, no. Tako da to je nekako naslednji plan, no.